so trofimo. Jak'e bilo? Je bilo okej? Živjo. Bravo. Ste lovil? Jaz sem pa iz druge strani črke. Iz druge strani črke sem. Jo. Mislil, tu ste nesel, pa sem mislil, da je fut rola, da ste ribo lovil. Ne, tam ne imam jaz. To so krapi, no. Hvala. A ja? V tej globini so je lepo. Svi tam le sem glih ene veje, sem na lamu in sem videl, da so korile ribiči, pa sem jim čist na mečkeno na lamu. Kamo, ribičem? Ja, tam le imajo. Za koril so enkrat. Raj krapom nametati na dveje, da se malo kam skri. Ali to je čist suho bilo tako? Ja. Tule imam pa eno mero, sem vzel manj za čoven tam le dol, da bom nekaj nažagal še. Ste ribič, ne? Nisem. A ne? Nisem. Aha. Nimam tudi palce, nimam, nisem ribiča čisto nič. Pa bil pa ste? Nikoli. Je pa tu očlanci. Ni, noben ne je tudi. Ja, pa je čas, ne, da se očlanci kaže. Nisem živ za to. Ja, mislim, a ste v penziji? Ne, nisem še. Niste še? Aha. Pa čakajte, da bo penzija, pa bo palčka. Ne vem, če bo. Ja, pa nekaj bo treba. Nisem živ za to, evo. Ja, pa boste verjetno zbih ribič, ki je že tako, ki nima živac. Jaz se tako počilim, da se grem zapeljati in smo v službo tako, da... A ja. In se tako počilim, da je... Vi greste roto doma, pa tu? Ne, sem tle, jaz sem tle doma, ne? Aha. Pa tu smo lansko leto smo počistili to brežino. Aha. Ki je bila ta korona, pa od enega ribiča smo iz... Ker šli na vezo, nekako tistega spakoma tam na dol vrt, je povedala, ki je bilo vse potopljeno, vse je čist gnil, vse zato pa imam tele mere, zdaj bom malo nabil gor, da ne bo. Pa je bilo potopljeno kaj? Čovn. Čovn je bil čist. Kaj? Dol je bil potopljen? Čist potopljen, tam ne pri... Pa ga je blato nasulo, pa je to bilo dol. Blato, seveda. To je tisto. Ja. Pa se čovn rešil. Aha, razumem. Ampak to je tako lepo, kako je tle lepo. Jaz se tako počinem, se pravim. Ja, se je, se ti najbolj, se ti najbolj. Veste, original se pa iz Cela, ne? Ne. Niste iz Celja nekje? Iz Rateža se niste. A, iz Rateža ste? To potovalno službo, ki pravite, da imate, ste pa zmeraj imel, ne? Ne, to nimam naš jaz, ki smo službo v trgovini. Ni to, da ste vi nekaj potoval okolj, pa kaj daje? Ne, to nikoli. Po celi Sloveniji, celi Maribor, pa tudi. Nikoli. Ni bilo tako? Nikoli. Ja. Se pravi, mi se tako počinem, grem vsak dan, grem dol za uro, pol ure, zdaj sem se... Prej sem televizijo gledal eno dirko, zdaj sem se pa evo odpravil, pa... Malo... Živce počim. Malo živce počim. Ja, če to je najbolj pametno. Lepo sem rekel. Jaz sem... Ne, sploh ne. Jaz sem res, jaz sem ga sodelac videl, jaz sem si mislil, da ga. Ma put rolce, jaz sem mislil, da pa... Leti krapi noč, tukaj. Tle so krapi noč, leti. Sem ne videl nič te fante, da bi kaj izvlekel ven. Se ne pa ne lovi. Lovijo, ne? Ja, tisti, ki pa lovijo, pa... Kako bi rekel... Veš, ne mora... Riba... Veš kaj? Prazni žakl ne stoji gor, ne? Na to fora, ne? Lovit ne moreš, ne? Treba nekaj vložit, futrat, ne? Navajat, prvajat ribe, ne? Zdaj pa fantje pa radi grejo, pa... Imajo zdaj te nove tehnologije, sicer se ujame ribo, ne? Samo jaz mislim, da še vedno je najbolj tisto sigurno, če... Se veš, če nekaj uložiš v eno stvar, pa nekaj je tega, ne? Če pa ni, pa ne bo, ne? Zdaj pa je tako tudi, da drugi gledajo, kje se hod futrat, pa enkrat spet prive sem loviti, pa nekdo drug nam s tebe, da že tam sedi. Pa si dobrodošel, da greš kam drgam futrat. Tu pa tudi ni, ne? In tako naprej, ne? Pa to je pa tudi normalna stvar, ne? Se ni nikjer nobenih pravil takih, ne? Da komu karkoli pripadalo, ne?
jaz sem mislil res, jaz sem mislil, da ste, da... da Ne, ne, nikoli nisem jaz, pa tudi fantje me sprašujejo, zakaj nimam. Nisem živ, zato in fant in nimam tega veselja. Boste pa še mo. Možno. Koliko časa je še, da preden se bo treba pokupujil? Ja, sploh ne razmišljam. Daj, sem, ali tu imate svoje, pre svoje dejavnost? Ne, ali... ne. Daj, pa trgovin se da se poslam. Nimam, tu sem skozi. V trgovini pravite, kje ste tu? Ne, v Jusku. V Jusku? V Jusku ste, v trgovini? Jo. Ja. A. Aha, Jusku, v trgovini ste. Aha, čakajte, ampak... Jusko trgovini ste, pa tu pomeni pa, da... Se bom neumno zvijen spet, ampak... Neki, enkrat ste neki potoval, neki ste mu, neki tam v celu, ni bil neki, da ste bil nekakšen tržni neki tazga. Niste bil vi to? Nikoli. Pa mi tudi tiskanc, mi je nepoznan. Niste bil tako, ko se je rekel, kako se je temu včasih rekel? Tržni... Če mislim, ko ponuja tko, mislim, artikle, ne, mislim, sem to, ne. Viziter ali kaj? Ne. V tem smislu, ne, v tem smislu sem mislil, da ste, da ste, da ste mu, da ste... Dobro je. Ja, vi ste pa od kje? Jaz sem pa odkjel na Avščo, iz druge strani, kaj iz Črke. Ja, na Avščo. Ja. Ne bi si znal. Zatera si se pa levaša? Ti se tam ti ljud zgor na vrh? Ja, pa ti spod, ne, tu je pa stara hiša levaša. Aha. Starši, kaj so pa starši kaj? V Krki so delali. V Krki so delali vsi, ne? Glavno me vsi so v Krki, ne? Moja sestra se je pokojila. Tega se probam spomenut tala. Pa se poznam jaz nekaj tam iz Krke. In tule tukaj, pravite, tu je tudi vaša hiša? Ja, ja. In tista gor, tamle? Ne, tista pa ne. Tista pa ne, okej, se pravi, ta slele je vaša. Se pravi, da tu... Se v bistvu se pa prženil slele, pa tule pol... Jaz sem se prženil tukaj. Ampak tule je bilo slele... tudi, zdaj smo pa tam, ne. Tu je bilo pol... Tu je moralo biti pol, ne vidim, to je ena, dva, to, ena tisoč, se pravi. Tudi to hiša ste vi pa, ja, pa ste ti naredil pa 2000, kaj me to je leha 2000. 2000 ste se učeli. Da smo se učeli 96, da smo začeli pa delati. 96, da ste pa začeli delati. Tale hiša tlele, pravite, ki je vaša, ne?
ki je fino obnovljeno, to se tudi spomnim. Ampak to hišo ste polo obnovili, ko ste enkrat tam se vselo nor. Takrat, ko je bila rekonstrukcija ceste, takrat smo tu pol malo. Rekonstrukcija ceste. To je bila potvoritev 2008, je bila pa ta cesta potem. Je bila pa ta cesta ja. Tele, ki so 2008, to mi ni bilo takih. Tole je Barusova domačija predat. Pa ste vi brat od njega? Ne. Jaz sem poženjen, sem. Na tak ima v to hišo Berusta Cikavija, iz te hiše doma. Zdaj še ena druga stvar, mi smo na bistvu. Še ena druga zadevo premišljujem. Ja ne, se ratoš ni velik, se to ni velik ratoš, to velik ni, ja, ne? Ja, to je, ja. Se vi ste pol, se tole, vaša hiša pol na ratežu mora biti. Vi imate enega brata, ne? Brata sem imel, pa je umrl. Brat je umrl? Brat je umrl. Ja, kdaj je pa on umrl pa? 2005 je on umrl. 2005 ga je umrl. Ja. In vaša hiša, kaj ni vaša hiša ob cesti? Je. Tisti, ta glavni cesti tam to je. Čisto ob cesti, tako je, ja. Ok, ali tudi tu, ja. Je maj se žali za vašega brata? U, tu je ovoče kar hvala. Ampak še tu mi povejte, od česa je pa on umrl, tu mene zanima. U, takrat je imel notranje. Ker takrat je pa bil nekaj tudi v vezi tega je bilo. Kaj je pa bilo, od česa je umrl? Bolezni je imel notranje od dana, ne vem. Ja, ampak kakšno? Črves je. Raknat, črves je tudi ažga. Našli so raka takrat omenjali. Samo v bolnice išel, pa sem A ne, tu umrti med časom ne moraš pa tako. Se pravi, raka takrat sploh nisem. Se pravi, nisem hotel umeti, ne? Možno tudi, možno. Ja. Razumem. Moje se žale, ne? Hvala vam. Žal mi je, zelo mi je žal za to, če slišim. Ajde, srečno. Hvala vam. Živja. Živja.